Lepo pozdravljeni, jaz sem Monika Horvat in sem iz Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo v Ljubljani. Sem doktorska študentka in se ukvarjam s pretvorbo biomase v uporabne kemikalije. Jaz sem pa Jernej Iskra, profesor na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo in pa mentor Moniki na doktorskem študiju. Ker predstavlja lignin najmanj izkoriščen del biomase, hkrati pa se njegova pretvorba iz leta v leto močno povečuje, in sicer na račun proizvodnje bioetanola ter na račun papirne industrije, kjer nastaja lignin kot odpadni material. Hkrati pa lignin predstavlja dober vir odpadnega lesa, ki nastane recimo pri različnih ujmah v naravi in je v bistvu slab les in ga ne moremo uporabiti za druge namene. Sam lignin je pa iz kemijskega stališča v bistvu kompleksna tridimenzionalna makromolekula, kar v bistvu predstavlja edini obnovljivi vir aromatskih spojin v naravi, ter s tem tudi odličen vir vanilina, kar je v bistvu naš cilj, da bi iz lignina pridobivali vanilin, enostavno molekulo. Sama struktura lignina pa je zelo zapletena in kompleksna, zato je tudi sam tehnološki potencial lignina trenutno zelo malo raziskan. Nama pa se je ravno to zdel nek zanimiv izziv, kako bi lahko v bistvu iz te zapletene molekule, ki predstavlja odpad in ga imamo na svetu v zelo velikih količinah, pretvorili do neke vsakodnevno uporabne spojine, kot je recimo vanilin. Ja, naš izum si predstavljamo, da bi ga lahko recimo v industrijo papirja vpeljali oziroma v industrijo proizvodnje bioetanola, da bi v bistvu ta odpadni lignin lahko oni direktno pretvarjali v vanilin. Tako bi se v bistvu izognili odpadu, ki pri njih nastaja, hkrati bi začeli pač proizvajati vanilin, ki je zelo zaželen na svetu, recimo vsako leto se ga proizvede več kot 12.000 ton. Hkrati pa je naš postopek zelo enostaven, poceni in bi tako v bistvu na eleganten način lahko odpad pretvorili v nekaj uporabnega. Če bi se ga na koncu dovolj očistilo oziroma preverilo, če ni zraven sledi kakršnihkoli kemikalij, kot je katalizator, ki ga uporabljamo, da bi bil v redu za telo, bi se ga lahko uporabljalo. Bi pa bilo to potrebno še preveriti. Ja, sam vanilin je na koncu enak, tako da v bistvu bi na koncu prišli do enakih produktov. Menimo pa, da je naša metoda boljša od ostalih, zato ker uporabljamo pri metodi enostavne reagente. Kot oksidant uporabljamo vodikov peroksid, ki je okolju prijazen, zelo poceni. Kot najbolj pomembno pa je njegov edini stranski produkt voda, torej ne pridelamo dodatnih kemikalij zraven pri samem procesu. Kot katalizator pri naši metodi pa uporabljamo komercialno dostopen, enostaven in poceni material, ki je prav tako enostavno dostopen, tako da ga ni potrebno dodatno delati, sintetizirati, ga imamo na voljo in ga lahko uporabimo. Tako da menimo, da je celokupno naša metoda cenejša, primernejša, okolju prijazna in bi v bistvu lahko na zelo enostaven način selektivno iz odpadnega lignina pridobili vanilin brez dodatnega predhodnega čiščenja lignina in podobno. Če smem uskočiti, v bistvu je pa alternativen to proces proizvodnje vanilina iz nafte. Tako da večino vanilina se danes proizvede iz nafte, zato ker naravni vanilin seveda je pa več dragocen, tako da se ta večinoma uporablja za arome v prehrani. Vanilin kot aroma kot taka, v bistvu je pa možna dostop iz nafte, tako kot se danes dela klasično, ali pa v našem primeru iz vanilina, iz lignina. Ja, čez 10 let se vidimo na trgu, v bistvu, da bi dejansko lahko s to metodo šli na industrijsko raven, torej da bi recimo v industriji bioetanola oziroma v papirni industriji dejansko našo metodo uporabljali za pretvorbo njihovega odpadnega lignina do vanilina. Ja, jaz se vidim še naprej kot raziskovalka, zaradi tega, ker nimam iz podjetništva ravno izkušenj, tako da bi ostala
pri tej svoji raziskovalni zadevi in sicer pač smo razmišljali, da ne bi ostali samo pri pretvorbi lignina v vanilin, ampak da bi to celotno metodo razširili in sicer, da bi kot izhodni material vzeli celotno biomaso, ker predstavlja seveda trajnostni vir v naravi in bi se ukvarjali v bistvu z odkrivanjem novih metod za njeno pretvorbo v uporabne kemikalije in materiale z dodano vrednostjo. Tako da bi v bistvu celotno zadevo razširili, ne bi ostali samo pri tej eni metodi. Ja, ker naša glavna prednost je ravno ta kreativnost, ne, in pa znanje, kako pretvarjati materijale v molekule in potem molekule v materijale. Ne. Zato pač je ta glavni del v bistvu, da se pripravi ena platforma, recimo, ki je sposobna ne samo lignin pretvoriti v uporabne kemikalije, ampak da se bolj v smislu celotne biomase, da se lahko v bistvu izumijo taki kreativni, inovativni postopki do različnih izhodnih surovin ali pa materialov končnih. Ne. Tako da to je ena taka zanimiva platforma, ki se lahko ustvari na tem področju. Trenutno sva v ekipi jaz in profesor Jernej, bi si pa želela v prihodnosti definitivno ekipo še razširiti, zaradi tega, ker bi bilo fajn, da kot izhodni lignin dodamo različne vrste lignina, kot sem že prej povedala, tudi pač les, ki bi ga dobili pri sanitarni sečnji in zato bi definitivno potrebovali gostarje in lesarje. Hkrati bi potrebovali tudi tehnologije oziroma inženirje, da bi lahko to našo metodo spravili na večjo skalo in seveda tudi podjetnike, ki bi nam pomagali potem v končni stopnji to spraviti tudi naprej na trg in se povezati z industrijo. Jaz nimam še do sedaj izkušnje, ravno zato se mi pa zdi to odlična priložnost, da bi v bistvu to našo zadevo, da bi se povezali še s podjetniki, ki bi nam to trenutno stopnjo pomagali zagnati na neko raven višje in se povezati še z ostalimi. Jaz sem pa že ustanovil startup in sicer s kolegom kot odcepljeno podjetje Inštituta Jožef Štefan. To je bilo, mislim, da 6 let nazaj. Podjetje je RGA, se pravi raziskovalna genetika in agrokemija in se ukvarjamo z v bistvu kreiranjem novih, naprednih in funkcionalnih sort teh žit, predvsem pšenice. In podjetje zdaj deluje že 6. leto in se lepo razvija.